Dobar večer in lepo pozdravljeni. Danes je geografska noč in tule je predavanje o Karnatiki. In za začetek imam tule za vse udeležence eno vprašanje oziroma dve vprašanji in prosim, če odgovorite. Ali veste, kaj je Karnataka? Do you know what is Karnataka? In možni odgovori so, da sem si pogledal pred predavanjem, da sem vedel že prej, ne. Zdaj, dajmo, 4 od 45, 6, 11, 12, Dobro. Ni pokrajina v... Ne, nič prešepetavanja, tule smo strogi, ocen ne bo, pohvale bodo. Čeprav na začetku smo pa že mislili, da smo se prijavili na neki spit, je pisalo, da smo se kar ustrašili. Zanimivo, ja. Študente dobijo bonus točke, jasno. Ampak Matija je itak že diplomiral, tako da mogoče na doktorskem študiju, ne? 36 od 46. To je boljše kot na volitvah. Ja, nekateri še razmišljajo globoko. Eni iščejo, Google se vrti, vidim, kdo googla zdaj. Pravzaprav ne vidim, samo delam se, da vidim. 84% glasov imamo, jaz bom glasovanje zaključil. In vam pokazal, kako ste odgovarjali. Na prvo vprašanje, ali veste, kaj je Karnataka? Vas je 18 odgovorilo, da sem si pogledal pred predavanjem, prav tako 18 ne. In samo 6 vas je odgovorilo, da ste to, kaj je Karnataka, vedeli že prej. Kaj pa drugo vprašanje, kaj torej je Karnataka? 16 vas je odgovorilo z odgovorom ne vem. Samo en odgovor je bil kot Kalifornija, Texas in Florida v ZDA. 6 odgovorov, kot je bila Slovenija pred osamosvojitvijo, ta dva odgovora sta pravilna, potem pa napačni odgovori. Otok oziroma otočje, 5 odgovorov, pokrajina v določeni državi, 5 odgovorov in zadnji napačni odgovor, kot Kosovo, Vojvodina v SFRJ, 3 odgovori. Torej, 6 pravilnih odgovorov, se glasi kot Kalifornija, Texas in Florida v ZDA, to so zvezne države Združenih držav Amerike in tudi Slovenija je bila znotraj SFRJ zvezna država. Tako, dovolj za uvodno motivacijo. Zdaj pa gremo na neskončno število mojih drsnic, na katerih imam stvari zapisane, da si mi ni treba vsega zapomniti. Tako kot počnemo večinoma vsi učitelji danes, ne? Torej, poskusimo z deljenjem zaslona, na katerem moram najti tele moje drsnice. Naj vam povem, da jih je za več kot 1 giga bajt, kar pomeni, da boste morali prestati kar precej. Če se vmes naveličate, zaklopite, zaspite, kakorkoli že, nič se ne obremenjujte s tem. Jaz bom pa zdaj začel v svojem ritmu, kakor mi bo pač uspelo. Torej, Karnataka, kot bi rekli tule pri nas na prevojah, ni kar nekaj tako. To mi je bilo všeč zato, ker se začne s Karnataka, kar nekaj tako. In danes dajmo slišati nekaj stvari o njenih značilnosti in o tem, kako smo obiskali nekaj krajev v tej zanimivi daljni deželi. Tole je en posnetek iz Karnatake in tisto na levi strani zgoraj je obris države, torej njene meje. Na tem obrisu je pa zastava, ki jo ta država ima. Ta država leži v južni Indiji. Kot lahko vidite, njene sosede so Kerala na jugozahodu, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Telangana in Maharashtra ter Goa. Mogoče je najbolj razvpita Goa, glede na to, da se ogromno turistov
podaja v to državico na indijskem podkontinentu. Na Karnatako pa redko kdo ve in moram priznati, da tudi jaz nisem imel pojma o tem, kaj Karnataka je, kaj šele kakšna je. Zakaj sem se potem začel ukvarjati s to Karnatako, vam pa lahko povem kasneje. Zdaj pa najprej poglejmo si, kam v svetovnem merilu ta Karnataka sodi. Najbrž vam je vsem znano, kako smo Slovenci nezadovoljni, kadar kakšen Američan ne ve, kje je Slovenija. Celo kakšen Italijan se najde, ki nima pojma, katere so sosede njegove države in ki še nikoli ni slišal za Slovenijo. Dostikrat se mi je na konferencah zgodilo, da sem srečal kakšne Američane in ker smo bili vsi geografi, oni niso nič, če niso poznali Slovenije, potem so bili tiho, ampak njihove žene so pa rekle, tell me, is it maybe Slovenija, Slovakija, Slavonija, which country? In si seveda misliš, glej te zaplankane Američane, kako nimajo pojma. Še če jim poveš, Slovenija je tam ob Jadranskem morju, ob Italiji, Avstriji, ne vejo, kje to je. In potem pride na dan, kako smo mi zaplankani Slovenci, ki nimamo pojma, kaj je to Karnataka. Država, ki ima 68 milijonov, verjetno jih je zdaj le že nekaj več, ki je velika približno za 10 Slovenij in ki, če jo primerjamo z ameriškimi zvezdnimi državami, ima več prebivalcev kot največja oziroma najštevilčneje poseljena država z največ prebivalci, Kalifornija, ki jih ima približno 40, ali pa naslednji Teksas, ki jih ima približno 30, kaj šele Florida, ki jih ima samo 21 oziroma tam nekje blizu 22. Torej, niti Teksas in Florida skupaj kot drugi dve največji državi po prebivalstvu v Ameriki nimata toliko prebivalcev kot ena sama Karnataka. Velikost Karnatake v primerjavi s Kalifornijo, vidite tule na levi strani, kjer je Kalifornija, potem v primerjavi s Teksasom, pardon, se upravičujem, in za primerjavo imate potem še našo kokoško, ki je tudi narisana na podlagi Karnatake, da vidite, kako izgleda potem ta velikost Slovenije. In potem se vprašamo, aha, zakaj že moramo biti užaljeni, če ljudje ne vedo, kje je Slovenija, in zakaj Karnačani ne bi bili užaljeni, da nihče na tem ljubem svetu ne ve, kje je ta dežela oziroma država je. Če primerjamo z evropskimi deželami, potem lahko vidimo, da je Karnataka tule na desni, približno tako velika kot Estonija, Latvija in Litva skupaj plus Kaliningrajska oblast, torej še del Rusije. In tudi približno nekaj manjša od Belorusije. Če pa primerjamo po prebivalstvu, pa vidimo, Belorusija nima niti 10 milijonov, te baltske države nobena ne preseže 3 milijonov, tako da gostota poselitve v Indiji, glede na to, kakšno je prebivalstvo, kolikšno je prebivalstvo Indije, je seveda bistveno večja. In Karnataka je za evropske pojme ogromna država. V Evropi po številu prebivalcev sta od Karnatake večji dve državi, ki samo deloma sodita v Evropo, to sta Rusija in Turčija, od evropskih pa potem Velika Britanija oziroma Združeno kraljestvo in Nemčija. Po številu prebivalstva je Karnataka že presegla tudi Francijo, medtem ko Italija je bila pa itak v zaostanku že prej, leta 2011, ko je bil zadnji popis. Zdaj pa k prologu. Prolog se nanaša na naše otroke. Otroci, tisti, ki jih imate, veste, za vselej in močno spremenijo naše življenje. Jaz imam tri. Dva od teh sta sinova in tretja, ki je odgovorna za tole, kar se danes dogaja, je Maša. Od nekdaj zelo neodvisen otrok. Že pri dveh letih je rekla, sama bom. In je hotela hoditi po Veliki planini sama. In tako samostojna je ostala vse življenje do današnjega dne.
ko je bila v zadnjem letniku gimnazije, se odločila, jaz grem pa v Anglijo za au pair. Sama seveda. In pogledajmo si posnetke. Tule pri 2 letih, sama bom. Tule pri 19-ih grem za au pair v Anglijo, si najde tam nove prijatelje, čuva otroke. Potem, ker sem šel jaz slučajno tisto leto na Japonsko, je zaključila ta au pair malo prej, da se je priključila meni in potem sva šla skupaj na Japonsko in naokrog in še naokrog in sva počela različne neumnosti, pripravljala predstave, to je imela zelo krasno in potem pride tale mladenič na obisk v Slovenijo, študiral je v Valenciji in prišel v Slovenijo, z Mašo sta se spoznala, potem ga je šla obiskat v Valencijo, potem se je preselila k njemu v Valencijo, potem sta šla oba skupaj na Kitajsko, ker sta eno leto delala v musical glasbeni šoli, no potem sta se vrnila nazaj in kaj mi je preostalo drugega, kot da ju poročim. In kaj sledi? Obisk Indije. Prišli smo do točke, ko je na vrsti naš prvi glasbeni vložek. Maša in Barat sta se spoznala v glasbi in z glasbo živite še naprej. Uživajte v poslušanju. Que se quede infinito sin estrellas o que pierda el ancho mar su inmensidad. Pero el negro de tus ojos que no muera y el canela de tu piel se quede igual. Si perdiera el arco iris su belleza y las flores su perfume y su color, no sería tan inmensa mi tristeza. Como que ya de quererme sin tu amor, me importas tú y tú y tú y solamente tú. In kot sem dejal, nič sem vedel o Karnataki, pa je vendar neka taka čudovita in ogleda vredna dežela. Potem, ko je bilo treba to deželo spoznati,
sem začel zbirati podatke šele takrat, ko sem bil tam in potem, ko sem prišel nazaj, ker se mi je zdelo škoda, da ne bi od tej Karnataki ostal tudi kakšen zapisan spomin in zaenkrat ga imam na blogu, zdaj le pa tole delim z vami v živo. Maša me je med tem prišla opozoriti, da je tale dolgočasni del, ki sledi, čim hitreje povem, da ne bo predolgo trajalo vse skupaj tole, tako da bom poskušal upoštevati njen nasvet. Takole, ne misliti, da je tole neka država Bogu za hrbtom tam nekje v Indiji in da je v Indiji vse zaostalo in ne vem kakšno. Bangalore, kot rečejo glavnemu mestu te države, velja za Silicijevo dolino Indijo. Je drugo najhitreje rastoče mesto v Indiji oziroma mestna aglomeracija v Indiji. Hkrati velja za četrti največji IT hub oziroma skupek, kjer je ogromno, ogromno nekega znanja inženirjev. Vse veste, da praktično pol stvari na tem svetu v tej informacijski tehnologiji počnejo in delajo Indijci. Tudi skoraj dve petini njihovega izvoza softvera, kot rečemo radi, prihaja iz te države. Njihov družbeni bruto proizvod je približno tak kot južnoafriški in večji kot recimo v Združenih arabskih emiratih, v Iraku, v Vietnamu in sosednjem je mišljeno sosednjem za Indijo, Bangladešu. Na prebivalcu sicer pride tega bruto proizvoda bistveno manj, ampak še vedno so 60% nad državnim povprečjem. Od evropskih držav imajo pa višji BDP na prebivalca, samo od Ukrajine, pri drugih državah je ta višji. Od panog, ki so pomembne v tej državi, je treba omeniti kovinsko industrijo, kemično industrijo, industrijo, ki proizvaja oziroma proizvodnjo koksa, pa tudi jedrskega goriva in seveda prehrambna industrija. Zelo pomembno je tudi rudarstvo, tu smo na Dekanski planoti, kamnine tule so vulkanske oziroma ja, največji meri vulkanske in jasno, da je tu kar nekaj mineralov, ki se jih izkorišča, predvsem je pomembna železova ruda in tudi večina vsega indijskega zlata, ki ga pridobijo, je iz Karnatake. Če pogledamo tule sektorsko strukturo, sektorska struktura in jo primerjamo slovensko, vidimo v Sloveniji v našem družbenem bruto proizvodu pomeni kmetijstvo 2,5%. Torej, zelo majhen prispevek, 10-krat večji je ta delež v Karnataki, sicer pa tudi tam prevladujejo storitvene dejavnosti skoraj polovico, pri nas je to skoraj dve tretjini in pri industrijskih dejavnostih ima Slovenija tudi nekoliko večji delež kot Karnataka. Torej, če razdelimo ta družbeni bruto proizvod. Če pogledamo še panoge, vidimo, da je zelo pomembno pridobivanje električne energije, ki ima skoraj tako vrednost kot proizvodnja, medtem ko rudarstvo je pa nekoliko v ozadju. No, kot zanimivost, in to sem izvedel potem, ko sem se vrnil domov, je treba povedati, da tule so zgradili največjo sončno elektrarno na svetu. Tule piše Pavagada, ne vem, kako se to izgovori, sončni park, ki ima 52,6 kvadratnega kilometra in instalirana moč 2050 megavatov, če to primerjamo slovensko največjo elektrarno, se pravi jedrsko elektrarno Krško, je to vsaj trikrat več. Je pa res, da naša dela noč in dan, njihova pa samo po dnevi. Kar se kmetijstva tiče, ste videli, da v njihovem bruto družbenem proizvodu pomeni kmetijstvo zelo velik delež, skoraj četrtinski oziroma četrtinski. S kmetijstvom se pa ukvarja skoraj pol prebivalstva te države. Pri nas je teh prebivalcev, ki se s tem
ukvarjajo in od tega živijo bistveno manj in se ti deleži štejejo v nekaj odstotkih. 65% celotnega ozemlja so kmetijska zemljišča in menda naj bi tule pridelali kar 4/5 vse kave v Indiji. Sicer so pa pomembne žitarice, najbolj pomemben je riž, zato je tule v ozadju tudi tole riževo polje. Džovar, to je sirek, mi poznamo sirek samo po sirkovih metlah, ki jih izdelujemo, tam je pa to pomembna žitarica. Od zelenjave je potem tule še krompir, paradižnik, jajčevci, čebula. En ogromno pridelajo sladkornega trsa, čeprav vrednostno je ta sladkorni trs precej v ozadju. Zanimivo, da pri živinoreji je mlečna živinoreja bistveno bolj pomembna kot pa mesna živinoreja, ampak po drugi strani se vemo, da so tam krave svete živali. Skromnejši del imata potem ribištvo in gozdarstvo. Pri sadjarstvu so pa eksotični sadeži taki, ki pri nas nikoli niso tako sočni kot tam, kjer so doma. Tule, če si na hitro pogledate, osno sestavo različnih pridelkov, vidite, da v spredju sta tule riž in pa sirek in tudi količinsko je pa v spredju predvsem sladkorni trs. Gremo k prometu. Pomembna panoga. 3192 km železniški prog imajo, to je približno dvakrat več oziroma ne še trikrat več kot mi, pri čemer je država 9,5-krat večja. Bangalore kot glavno mesto ima dve linije metroja, ki pa vozi, kot vidite, nad zemljo oziroma v glavnem tudi nad cesto, ker so ga postavili lepo nad tisto zelenico, ki so jo imeli posredi med glavnimi prometnicami, tako da so izkoristili ta prostor maksimalno. In te linije zdaj še podaljšujejo, tako da bodo segle dal v predmestja, ki se polnijo s prebivalstvom, ki se seli iz okolice in iz vseh drugih indijskih držav. Sicer pa približno 1 kilometer cest na kvadratni kilometer, od tega je približno 2/3 asfaltiranih in mreža njihovih avtocest je 3000 kilometrov, kar je tam nekje 5-krat več, kot imamo teh avtocest pri nas. Prebivalstvo. Zanimivo, da imajo pri njih manj žensk kot moških. Se pravi, število žensk na 1000 moških je 973, ampak tudi pri nas je v zadnjem letu prišlo do neke take spremembe, ko je število žensk padlo pod 1000 na 1000 moških. Pri nas je to zaradi delovne sile, ki se priseljuje v Slovenijo in je v glavnem moška, medtem ko v Indiji pa vemo, da v preteklosti so bile bolj zaželene, manj zaželene deklice in zaradi tega je tam število tako, kot je. Pismenost, kot vidite, 3/4, pri moških večja kot pri ženskah. Kar se verstev tiče, vidite, da prevladujejo prebivalci hindujske vere, 13% je muslimanov, krščanske veroizpovedi manj od 2%. Mestno prebivalstvo se torej narašča v primerjavi s podeželskim in je približno na 3/5, to razmerje 3/5 proti 2/5. Rodnost pri njih pada, približno 1,8 otroka na žensko se rojeva zadnje čase, tako da se približujejo našim številkam. Je pa res, da je smrtnost pri njih bistveno manjša, zdaj ne govorimo o tem covidnem času, ampak sicer je smrtnost sorazmerno nizka, zaradi tega, ker imajo ogromno mladega prebivalstva. Je pa smrtnost otrok bistveno večja kot pa
recimo pri nas v Sloveniji, torej v mislih imamo dojenčke, otroke do prvega leta starosti. Prebivalstvena struktura, glede na to, da rodnost pada, postaja tudi vse bolj podobna naši. Vidite, da sem na spodnjem delu ožji. Tule podatke o zmanjševanju natalitete imate od leta 2000 do 2018. Vidite, da je padla na pod 15 živorojenih otrok na tisoč. Smrtnost je okrog 6 do 7 na tisoč. In tale indeks staranja, kot lahko tule vidite, je bistveno nižji, če gledamo leto 2011, kot pa v Sloveniji. In če bi imeli pa podatke za letošnje leto, bi bila ta razlika bistveno večja, ampak bi se tudi pri njih ta številka povečala. Več jezikov govorijo in uradni jezik v Karnataki je Kanada, ki ga govori 2/3 prebivalcev, 11% urdu in potem telugu 6% in potem je še cel kup drugih jezikov, ki jih govorijo. In ne pričakujte, da kar vsi po vrsti tam govorijo angleško. V tem smislu je bolje priti v Slovenijo, kjer se boste dejansko praktično z vsakim lahko pomenili vsaj nekaj po angleško, medtem ko tam imate prebivalce, s katerimi ne boste kaj dosti mogli se zmeniti z njimi, če ne govorite njihovega jezika. Zgodovina, kar se zgodovine tiče, kaj so nas učili v šolah? Kaj dosti ne. Slišali smo za Mahabharato in Ramajano, pa še to pri slovenskem jeziku, nekaj dosti pri zgodovini. Vemo tudi, da je bila Indija britanska kolonija. Poznani so nam imena, kot so Gandhi. Eni vemo za Mahatma Gandija, pa za Indiro Gandhi, pa za Rajiva Gandija, pa za Sonjo Gandhi. Skratka, ta priimek nam je blizu. In nekaj vemo mogoče o tem, kaj dosti o tem, kaj se je pa v zgodovini, torej v preteklosti dogajalo na tem podkontinentu, pa nimamo pojma. Vse to je zavito v tančico skrivnosti. Pa je ta zgodovina zelo bogata, torej ozemlje Karnatake je imelo mnogo vladarjev, različnih cesarstev in kraljestev. Hkrati so imeli ene, ki so bili višji vladarji, pa njihovi podrejeni vladarji. Skratka, predstavljate si, da pridete na določen grad in potem vam vodič začne razlagati. Grad je bil zgrajen tega in tega leta, zgradila ga je ta rodbina, potem je ta rodbina izumrla, potem je bila naslednja rodbina in potem vam našteje 30 rodbin, od katerih ste mogoče slišali za dve. In podobno je tule, nešteto teh kraljevskih rodbin in enkrat je bil en del Karnatake pod enimi vladarji, drug del pod drugimi, enkrat so bili vsi pod istimi. Teh imen je torej veliko in seveda si jih je malo težko zapomniti. Najlažje si zapomniti, da jih je bilo veliko. 300 let recimo v času rimskega cesarstva je tam vladala neka rodbina Satavahana ali Satavahana, ne vem kako se izgovori, ki je bila potem nasledena z neko dinastijo Ganga in potem Gomateshvara statju, to je tale kip, ki ga vidite tule, ki ima očitno največjega na svetu. Predvsem je pa pomembno, da je zgrajen iz enega samega kamna, takim kipom rečemo monolit. Se pravi, en kamen za tale kip, če pogledate tiste obiskovalce tam spodaj, mu niti do kolen ne sežejo. Ogromna stvar, se pravi, ogromen kamnit blok je bilo treba najti in potem iz tega izklesati tale kip, ki se imenuje Gomateshvara. In te vladarske rodbine so danes znane predvsem zaradi tega, kar je za njimi ostalo, kot je recimo tale kip. Ga imamo tule na tem posnetku. Ali pa templi, kot je recimo tale Hoysaleshvara tempel oziroma svetišče po naše iz 12. stoletja. Namenoma sem dal tule zraven v desni zgornji kot še, kaj so v tem času recimo zgradili pri nas v Kopru, tole rotundo. In zdaj, tisti, ki poznate to rotundo, veste, kako izgleda, kako je okrašena, če ste bili znotraj, od zunaj tudi, ampak nikjer ne boste opazili kakšnih takih detajlov, kot jih lahko najdemo na tehle
indijskih svetiščih, kar kaže, kako zelo bogata so bila ta kraljestva oziroma te kraljevske rodbine, ki so dale postaviti take arhitekturne spomenike. In seveda, najpomembnejše mesto so imeli vedno tisti objekti, ki so bili namenjeni veri. In pretežno je bila to hindujska vera. Tule imamo nek posnetek iz mesta Hampi in sicer zato, ker je tule ta rodbina, ki je bila prej tam navedena na prejšnjih posnetkih, dala zgraditi neko prestolnico. Hampi je bil mesto, ki so ga opisovali svoje čase kot izjemno bogato glavno mesto kraljestva. In tule je en primer ruševin. Žal so to cesarstvo potem dekanski sultanati uničili, izropali in od sredine 16. stoletja je tole v ruševinah. Za primerjavo imamo tule Karpačevo hišo iz Kopra, ki je iz istega obdobja, kot so tile spomeniki v Hampiju. Tole je recimo kraljičin bazen, kopališče, kakorkoli bi že temu reklo, čeprav je šlo za neko javno kopališče. In tule zraven je potem cerkev svetega Jakoba iz Kopra, ki je iz istega obdobja, samo za primerjavo. Edino, kar me spominja na eno, na drugo, je barva kamnov, ki jih lahko vidimo. Tole je tudi en tak lep spomenik iz Hampija in sicer je to kamnita kočija, izklesana do vseh podrobnosti iz kamna in ohranjena do današnjih dni. Če računamo, da je 400 in skoraj 500 let že od takrat, ko je Hampi padal v roke zavojevalcev, si lahko predstavljate, kakovosten izdelek je tole. No, v 14. stoletju je vajeti nad večino tega ozemlja prevzela rodbina Vodajar, ki na nek način je vladarska rodbina še danes, čeprav formalno ne vlada več, vendar so pa še vedno na nek način v tem kulturnem smislu priznani kot vladarji tega majsorskega kraljestva. Njihovo vladavino od konca 14. stoletja do danes so prekinili Hajdar Ali in Tipu Sultan. Hajdar Ali je bil vojaški vojskovodja tega kraljestva, ki je na nek način izvedel državni udar ali pa tihi državni udar. Skratka, bil je tako mogočen vojaški poveljnik, da se mu kralj ni upal upirati in je dejansko prevzel oblast in tudi svojega sina imenoval za sultana potem. Ampak potem so prišli Britanci, ne Združeno kraljestvo, Velika Britanija ali karkoli, ampak vzhodnoindijska družba, ki je svojo vojsko se vojskovala v štirih vojnah s Hajdarjem, Alijem in potem z njegovim samo še sinom. Ta sin je potem leta 1799 v bitki umrl v tej četrti vojni in od takrat naprej so Britanci prevzeli nad oblast. Kraljevina je ostala, Vodajarji so bili še vedno vladarji, čeprav so potem v 19. stoletju za nekaj časa Britanci sami vodili tudi to državo in druge v Indiji. No, potem so pa dali spet oblast Vodajarjem, seveda so bili pa ti Vodajarji vedno podrejeni britanski kroni. Po osamosvojitvi je potem Indira Gandhi odpravila kraljevske nazive. Nekaj časa so bili Vodajarji še guvernerji, no danes imajo pa samo to simbolično kraljevsko funkcijo. Tule je en prizor, ki prikazuje, kako se je tale Tipu Sultan boril z Britanci. In uganite, kdo je bil njegov glavni zaveznik. Boril se je z vsemi sosedi, jasno, sosedi smo vedno skregani. Boril se je z Britanci, ki so si želeli osvojiti Indijo oziroma imeti čim večje koristi od indijskega ozemlja.
In kdo je bil največji sovražnik Britancev v 18. in začetku 19. stoletja? Francozi, ne? Torej, Francozi so bili tule zavezniki in zanimivo je, da so tudi pomagali graditi trdnjave po Karnataki. Takole je končal Tipu Sultan leta 1799 in od takrat naprej, kot sem dejal, britanska nadvlada. Ampak ta britanska nadvlada ni pomenila, da so tudi vladarji te države padli v tako nemilost, da bi morali biti revni. Ne, bili so eni najbogatejših na svetu. Mogoče celo bogatejši kot kraljevska družina v Združenem kraljestvu. Skratka, med najbogatejšimi na svetu. In na začetku 20. stoletja so postavili tole mogočno palačo, kraljevsko palačo v Majsorju, ki smo si jo seveda z veseljem ogledali in v kateri jaz danes z vami delim tele svoje vtise. Če gremo od družbenih dejavnikov zdaj še k naravnim, si pogledamo nekaj dejstev tudi o tem. Celotna Karnataka leži med 12 stopinjami, približno skoraj cela med 12 stopinjami severne geografske širine in 18. Torej, v celoti je južno od povratnika, kar pomeni, da imajo dvakrat na leto sonce v zenitu in temu primerne so tudi letne temperature, ker so pa tule ob Arabskem morju, odkoder se dvigajo vlažne gmote čez zahodne gate, je tudi padavin v tem zahodnem pasu zelo veliko. No, ob tem naj omenim, v šoli, ko smo se učili v Indiji, edina stvar, ki sem si jo zapomnil iz Indije, je, da v Indiji imajo pa gate. Vzhodne in zahodne, torej dva para, ne? In zdaj sem lahko videl, kako izgleda za temi gatami oziroma med temi gati. Najvišji vrh teh zahodnih gatov tule ne seže prav visoko. Segajo višine 1600 metrov, kar je pri nas še hribovje. In najvišji vrh ne seže čez 2000 metrov je Mulaja na Giri s 1930 metri. Če gremo naprej in si pogledamo tule, kako izgledajo ta območja, podnebna območja, vidimo, da ob obalah, torej na priobalni strani zahodnih gatov imamo zelo veliko padavin. Te padavine so monsunske in padajo v glavnem v treh poletnih mesecih. Tu imate te klimograme, ki so potem na naslednji drsnici še povečani. Ampak bistveno je, da bolj, ko gremo v notranjost, bolj je suho. Enako je tudi v Sloveniji, samo da v Sloveniji ne začnemo pri takih visokih vrednostih in ne končamo pri tako nizkih. Ne? V Sloveniji gremo od 1000 do 3000 in potem pademo na 800, tule pa se začne lahko tudi 7000 v teh najvišjih predeljih gatov, in pademo tam, kjer je najbolj suho, tam, kjer je tista rdeča packa, na 500 in manj milimetrov padavin na leto. Kar je kar občutno manj kot na našem Goričkem. Tule so potem tile klimogrami. Kot vidite, temperature so celo leto tam nekje nad 20 stopinj in sežejo najvišje tja do 30 skoraj in čez v notranjosti. In padavine, vidite tudi, da so ti stolpci pri mesecih 6, 7 in 8, ko je čas monsuna, bistveno višji kot pa recimo na začetku leta, ko je padavin najmanj in je najbolj sušno. Povprečnih padavin v Karnataki je nekaj čez 1000 mm, pri nas v Sloveniji je to ta vrednost 1500 mm. Tudi bistveno več padavin imajo recimo tam, kjer so najvišje vrednosti. In zanimivo je, kako se delijo letni časi pri njih. Zima je januar, februar, poletje je potem marec, april, potem in maj, potem nastopi monsun, juni, juli, avgust, potem je pa postmonsun od septembra do decembra. In dve tretjini
Karnatake je bolj sušne, kot je pa najbolj suh del Slovenije, čisto na severovzhodu. Od voda Karnataka dobi nekaj več ali za polovico več vode s padavinami kot skoraj 9,5-krat manjša Slovenija. Se pravi, pol te vode izhlapi, zato ker so temperature visoke. V Sloveniji je ta delež dvopetinski. In iz sosednjih držav dobi pa Slovenija več vode, kot je dobi pa Karnataka iz sosedne Maharaštre. Tudi pri njih, tako kot pri nas, manj voda odteče proti zahodu kot proti vzhodu oziroma jugovzhodu. Pri njih je to razmerje 40-60 in kar je pomembno je to, da so reke in jezera vir pitne vode. Povsod po državi boste videli številne te vodne zadrževalnike in vodne stolpe, kjer poskušajo zadržati čim več vode, ki pade zelo na hitro v teh monsunskih mesecih, potem je pa te vode premalo za njihove potrebe. Ker je večina države iz bazaltnih in granitnih kamnin, je takega bogatstva talne vode, kot jo imamo v Sloveniji, tam bistveno manj. In še ta je v glavnem izkoriščena za namakanje, kar je po svoje zanimivo. No, tule imamo primerenega takega vodnega stolpa, sodobnejšega, ampak vsaka vas v Karnataki ima en tak stolp, v katerem hranijo vodo. Ko te vode zmanjka, je kriza. Potem nastopijo težave. Tudi svetišča so imela vedno takele zadrževalnike, v katerih so poskušali vodo zadržati do naslednjega monsunskega obdobja. Ampak, ne glede na vse, so to vodo, ki jo imajo, poskušajo izkoriščati za namakanje. Ogromni jezovi so bili zgrajeni in namakalni sistemi potem omogočajo pridelavo vse leto. Tule je samo nekaj posnetkov, neke take vegetacije, ki se bohoti predvsem tam, kjer so obilnejše padavine, tako da tam imamo še te svetle zimzelene gozdove. Bolj, ko gremo v notranjost, več je teh listopadnih gozdov, pa ne listopadnih zaradi tega, ker bi bile temperature preniske, ampak zato, ker je preprosto vode premalo. Takole bi lahko razdelili območja v Karnataki, južna, osrednja in severna planota in pa obalna Karnataka ali Karavali. In čisto na severu imamo že te dekanske stopnice. Tam imamo vulkanske kamnine iz enega od največjih, v geološki preteklosti enega od največjih vulkanskih izbruhov, za katerega menijo, da je mogoče tudi razlog, zakaj so izumrli dinozauri. Torej, to je ta del sega v to severno planoto. Obalni del, kot smo rekli, je najbolj namočen in vrhovi teh zahodnih gatov imajo najbolj bogato floro in fauno. Tam so res vroče točke, kjer živi ogromno različnih vrst živali. In če si želite ogledati film, imam na koncu tudi kodo, ki jo lahko si preslikate in boste povezani na film Wild Karnataka, ki lepo opisuje to bogatstvo, naravno bogatstvo, ki ga premore ta država. Zdaj pa k popotnim vtisom. Glavno vprašanje, ki se pojavi, je kam iti in kaj si ogledati. In zato načrtovanje tega nam je zmanjkalo časa. O tem smo sicer razmišljali. Kdo je največ razmišljal, se vidi tule iz teh vprašajev, ki so nad nami. Veste, kako je, ko se poskušajo trije odrasli ljudje zmeniti, vsak ima svoje interese, vsak je zaposlen s svojimi stvarmi in na koncu koncev nikoli ni časa, da bi se zares usedli skupaj in se uskladili. To je tako kot oblikovati vlado v Izraelu dan danes. Nemogoče. Nemogoče. Ni časa, ni glasov, ni volje. Skratka, na ta način smo prišli v Karnatako in nismo vedeli, kam bomo šli in kaj si bomo ogledali. Jaz imam sicer težave že s tem, da se sam zase odločam, kaj šele, da se moram odločiti še za nekoga
ali za dva zraven. Maša in brat sta imela svoje načrte, poskrbela sta za to, da smo imeli prve štiri dni in pa zadnje tri dni streho nad glavo, se pravi v hotelu in potem v drugem prenočišču, ki je pri zvezi, Karnataški zvezi za kriket. Tam smo imeli njihov, tako rekoč, kraljevski apartma na voljo zadnje tri dni, tako da na začetku, ko smo prišli, smo si lahko malo odpočili in ko smo, predno smo odšli nazaj, smo imeli tudi nekaj časa za počitek in za druženje z našimi novimi sorodniki iz Indije. Vmes je bilo pa treba splanirati, kam gremo in kako gremo, in to nikakor ni bila lahka naloga. Med potjo tja nismo prišli do nobenega zaključka in se tudi kaj dosti nismo pogovarjali, ker smo bili obremenjeni s potovanjem. Ko smo se naselili v hotelu, smo spet morali početi neke druge stvari in če vam povem, kakšen je moj odnos do potovanja. Običajno je to kakšna konferenca. Mogoče bi pa lahko šel sem, zanimivi kraji. Mogoče bi pa res moral iti tule. Ja pa še, naša komisija ima tu sestanek, prav pa grem. In potem prva stvar, ki je, kupiš karto. Zdaj imam pa karto, zdaj pa moram iti. In potem razmišljam o tem, kaj vse bi lahko šlo narobe. In poskušam narediti vse, da se vsemu temu, kar bi šlo lahko narobe, izognem. In potem, ko je čas, da grem, takrat si pa rečem, kaj vraga mi je bilo tega treba. In to ne enkrat, ampak večkrat. Julija ima malo drugačen pristop. Ona reče, ja, gremo, lepo bo, super bo, uživali bomo. A imamo vse, kar je treba? Gremo. In gremo. In smo šli in smo bili v Karnataki in sem jaz presedel dolge ure pri zetovem očetu oziroma pri njegovi družini in v tisti dnevni sobi za računalnikom. Google Earth je bil pred menoj, kot lahko vidite, in sem zabadal bucike v ta Google Earth, gledal 10 most interesting things to see in Karnataka in 12 in 20 in 30 in tele bucike so se kar kopičile, ko sem začel meriti razdalje, so se tudi kar kopičile in treba se je bilo torej odločiti, na kakšen način, kako en izlet okrog in okrog, dva z avtobusom, s taksijem, z najetim avtom odpade, zato ker nihče od nas treh si ni upal voziti po indijskih cestah. Tako da na koncu je padla odločitev in sprejeti sem jo moral seveda sam, da bomo naredili en 5-dnevni izlet na jugozahod in en 6-dnevni izlet na severozahod. Na prvi izlet smo šli trije, za drugega se pa najin sin ni več odločil. Ne vem, ali naj jo je imel dovolj na prvem delu, ali mu je pa res Goa pomenila tak izziv, da je moral iti tja. V glavnem, na drugem izletu sva bila sama, ampak sva imela nadomestnega sina, zato ker sva dobila od zetovega prijatelja avto na posodo in še šoferja. In ta mladi šofer je bil tako simpatičen, da ga je moja žena nekako kar posvojila, da tako rečem. Zelo dobro sta se ujela in smo bili res kot družina. Prvi del, torej 5 dni, drugi del 6 dni, ko smo potovali, prvi krog, še nismo vedeli, kako bo z drugim in kako bomo šli, ampak potem smo na srečo dobili na posodo ta avto. Zdaj pa, kako se potuje po Karnataki? Nekaj mojih opažanj s poti po Karnataki. Drugi del. Ali šele pri drugem delu smo, ali ni že konec? Očitno ne. Drugi del, torej. Kaj sem se naučil o prometu? Bomo razbili nekaj mitov, ki veljajo o prometu in tako o tem, kako se ravna v prometu. Torej, vemo, da je Indija bivša britanska kolonija in za take dežele velja, da tam vozijo po levi. Ne velja. Nikakor. Po levi že ne. Če vozijo kje, vozijo po sredini.
ko prehitevajo, vozijo prav, torej tako kot mi, po desni. In samo, kadar se morajo umakniti komu, da jih prehiti, takrat grejo na levo. Torej, da vozijo po levi, pravzaprav ne velja, ker večino časa vozijo ali po sredi, ali pa po desni. Kaj je najpomembnejša oprema, ki jo mora imeti vozilo v Indiji? Lahko vozite brez luči, brez zavor se da. Brez hupe nikakor. Hupanje je glavno sredstvo komunikacije v indijskem prometu. Seveda, hupanje v Sloveniji je povsem nesprejemljivo. Zakaj? Zato, ker v Sloveniji hupanje pomeni zgini iz poti, idiot, marš, zgubi se, da ne rečem še kakšne kletvice. Jaz sem boljši voznik kot ti, boljši avto imam, spravi se mi iz poti. V Indiji je to čisto nekaj drugega. Pip pomeni, a se lahko malo umakneš na levo, res se moram stisniti tule vmes, preden pride tisti tam nasproti. In tisti drugi potem bip, bip, seveda, izvoli ti kar naprej, se vidimo, čao. Skratka, vsak skrbi za vsakogar in nihče ne poskuša nekoga kaznovati, zato ker je moral prehiteti, ker se je moral stisniti vmes med dvema voziloma. In če imajo tam dvopasovno cesto, to pomeni, da se tam zlahka vozijo trije vzporedno ali pa dva v eno smer in eden nasproti. Zato, ker se vedno umikajo drug drugemu in poskrbijo za to, da ne treščijo skupaj. Pri nas pa veste, kako je. Ti bom že jaz pokazal, idiot, prehitevaš v škarje. Rajši se ubijem, kot da bi pustil nekomu, da se pelje mimo, čeprav nepravilno. Še kakšen mit, ki ga lahko razbijamo. Semafori in prometni znaki. Popolnoma nepotrebna oprema. Zakaj? Zato, ker v Indiji lahko vidiš, kako so semafori zgolj nekaj, kar ovira promet. Če semaforja ni, se vsi premikajo. Tam, kjer semafor je, jih pa ustoji. Kaj torej boljše? Imeti semafor ali ne? Boljše je, da ga ni. Če ga pa imajo, je pa to statusni simbol. Se pravi, če je ima mesto 100 tisoč in več prebivalcev, potem pa že mora se spodobi, da ima vsaj en semafor. V manjših mestih, ki jih imajo bolj za vasi kot za mesta, semaforjev ne boste videli. In prometni znaki. Tule imate en prometni znak. A vidite, a veste, kaj piše na tem prometnem znaku? No, pisalo je 60 speed limit. Torej, nekoč so verjeli, da to deluje. Potem so pa ugotovili, da ne deluje. Prometni znaki z omejitvijo hitrosti ne delujejo. Kaj deluje in kaj imajo v Indiji? Ležeče policaje. No ja, niso policaje, se vemo, so to tiste ovire, ki jih postaviš na cesto. Ampak pri njih so dvakrat višji kot pri nas in 5 do 8 eden za drugim jih je. In ko pripelješ do tega z osebnim avtom, greš diagonalno, če jaz pa čisto počasi in če imaš srečo, nič ne razbiješ na podvozju, ko prideš na drugo stran. Če si malo prehiter, se ti pa to lahko zgodi. Tako da, to je učinkovito, ne prometni znaki. In Indijci to vedo. Ne vem, kdaj bomo pri nas spoznali kaj takega. Pa dajmo narediti še nekaj novih stereotipov. Motorno kolo v Sloveniji je individualno sredstvo za prevažanje, pa še to služi bolj za šport in rekreacijo in za zabavo, kot pa za neka resna potovanja. No, vsaj pri mnogih naših bajkerjih. V Indiji je to družinsko prevozno sredstvo. Če ne verjamete, si pogledajte te posnetke tule. Družina z vso opremo in full gear, kot bi se reklo. Transportno sredstvo. Pogledajte tegale. In seveda, tudi ženske znajo voziti motorje, da ne bomo zdaj pri tem, kako so ženske mogoče vedno samo sopotnice na takih vozilih. Seveda brez čelade in podobne nepotrebne krame za tamkajšnje pojme. In zdaj ena taka. Kako stisniti čim več denarja iz turistov, ki si pridejo ogledovati naše znamenitosti? Oziroma kako pridobivamo
te medkulturne izkušnje. To, da poskušaš iz turistov stisniti čim več denarja, ni nekaj, kar bi bilo rezervirano za take dežele, kot je Indija, Nepal, skratka Azija. Ne, to je povsod na svetu. Vzemite samo našo Postojnsko jamo, pa vam bo popolnoma jasno. Torej, kako stisniti čim več denarja iz turistov? Pristopi so različni. In v tem delu sveta sem prvi tak pristop spoznal v Nepalu davna leta nazaj, tam nekje leta 2003. Tam sva bila s Tajem in sva si vzela rikšo, vprašala sva, koliko stane. Voznik je povedal, midva sva plačala, potem naslednji dan sva bila z njim zmenjena, da greva ponovno na en krog. Pride nekdo drug in nama ponudi, da naj upelje. Sva rekla, ne, imava že nekoga, s katerim so dogovorjene. Ja, kaj res, koliko pa računa, poveva. In reče, ne, to je pa odločno preveč in nama ponudi pol nižjo ceno. In midva vsa začudana, pristanava na pol nižjo ceno in se odpeljava. In potem nekje vmes srečava tega prvega, s katerim sva bila zmenjena. Zakaj me nista počakala? Ja, si na jo okrog prinesel, si nama zaračunal dvojno. Je rekel, ja, se sta se strinjala. In ko pomisliš, ja, pravzaprav saj res. In na ta način sva pridobila izkušnjo, da se je treba za ceno pogajati. Ne tako, kot pri nas prideš, vidiš listek in plačaš. In s to izkušnjo sem si mislil, da bo šlo zdaj v Indiji veliko lažje. In tako se mi pripeljamo na World Heritage Site v Hampi. Dobimo vodiča. Ta vodič prisede k našemu šoferju spredaj, pa nas ni peljal naokrog po znamenitostih, ampak do naslednjega vodiča, zato ker on ni znal dovolj dobro angleško. Tale prvi vodič nam je pokazal nek list in neko izkaznico, da je uradni vodič in na tistem listu so bile neke uradne cene, ampak je dejal, jaz ne znam dovolj dobro angleško, tale pa zna in ta, ki je znal, je imel pa dvojno ceno. In jaz svojo izkušnjo, aha, ne bo šlo takole, ne, dvojna cena, ne. Začnem se z njim pogajati, pa me je takoj me je presenetil z izjavo, ne. Bomo potem na koncu, če se vam bo zdelo, da nisem bil v redu, potem se bomo pogajali o ceni. Kako naj jaz nekomu rečem, da ni v redu? Nemogoče. In na ta način sva pač plačala polno ceno, tako kot je računal. Na to pač nisem bil pripravljen. Za naslednjič bom mogoče vedel, da moram kdaj komu tudi reči, da je za nič in da tisto, kar mi je povedal, mi ni bilo všeč in da zato se bomo pa o ceni še pogajali. Ampak ne vem, če mi bo šlo. Tole je ta naš vodič, iznajdljivi vodič, oziroma vodič iznajdljiv kot hudič, bi se reklo. Tole je najin šofer in Julija, ki je z zanimanjem poslušala o vseh teh svetiščih in mene je bolj zanimala zgodovina, on pa samo o tem, kakšne vrste svetišče, katera, božanstva in podobne stvari, ki meni ne pomenijo toliko kot mogoče drugim. Tretji del. Trije potniki v taksiju, da voznika ne omenjam, ali izlet v Uti in Majsor. Torej, to je ta naš prvi izlet. Jaz sem bil tisti, ki je izbiral točke ogleda. Vedel sem sicer, da na tejle prvi točki ne moremo pričakovati tako mogočnih vodnih slapov, kot jih vidimo tule na tem posnetku spleta, manjšem. Naš pogled je bil takle, kot ga vidimo tule na tem večjem in ob tem sem se spomnil na Jurija Murija v Afriki. Poznate, tisti del, taka pot, pa takle cilj, le umazan krokodil. Nekaj takega velja tudi za tole. Ne? Če primerjamo te slapove mogočne na fotografiji zgoraj s tistimi tam spodaj, je tole res bil umazan krokodil. No, ni bil samo umazan krokodil, tule je bila tudi opica. Ko pridemo na tole parkirišče, Julija je imela v torbici neke krekarje, opica je skočila na Julijo, pograbila torbo, segla vanjo in hotela izvleči krekarje. Julija pa kot metalka diska se dvakrat zavrti in zamahne in opica je zletela na sredo parkirišča, da so nas vsi Indijci začudeno gledali, kako mi bledoličniki ravnamo z njihovimi opicami. Tako da to je bil najbolj zanimiv prizor tule na ogledu teh slapov. Potem druga točka.
Jaz sem nekoč predaval geografijo prometa in to na gradbeni fakulteti v Mariboru, pa potem na logistiki v Celju. Skratka, vlaki, promet, to je nekaj, kar me zanima. In zasledim, da imajo gorsko železnico v Indiji. In prvi dan smo se spotoma ustavili na teh slapovih, samo zato, da pridemo čim bliže tej železnici oziroma do končne postaje te železnice, ki se imenuje Nilgiri Railway oziroma Nilgirška v hribovju Nilgirije, ta kraj Uti, kamor smo bili namenjeni. In potem smo se iz tega kraja peljali do sosednega kraja Kunur. Seveda, jaz si nisem dovolj podrobno pogledal vseh teh podatkov na spletu, da bi vedel, da je to edina zobata železnica v Indiji, ki je zobata šele od tistega kraja, do katerega smo se mi peljali naprej. Tako da zobato železnico in pa to, da bi imeli tole parno lokomotivo, ni bilo nič. Kljub temu je bilo lepo, ampak po svoje je bilo tudi nekaj razočaranja. Smo si pa lahko potem tule ogledali, kako izgleda takale lokomotiva zobate železnice. Tule na tem posnetku se vidi. Zanimiva izkušnja je bila pa tudi, ko smo šli iz hotela. Hotel je bil na kar visoki nadmorski višini, skoraj 2300 metrov. Do njega smo se morali prebiti preko veliko lukenj, tako da sem mislil, da nas po kakšni stranski poti pelje naš taksist, ampak je bila glavna, samo luknjasta. Hotel visoke kategorije, mi pa zjutraj se odpravimo na železniško postajo peš. Nihče ne gre od tam peš, vsi najamajo taksi, rikšo, peš ne gre nihče. Mi smo šli peš in ni nam bilo žal, čeprav ta peš hoja je postala precej daljša, kot je bilo prvotno predvideno, zato ker taj je pogledal, kje je železniška postaja, izračunal, da je to kratka razdalja, tam kilometer in pol, dva se mi zdi, v resnici jih je bilo več kot dvakrat toliko, zato ker ni gledal glavne postaje v mestu, ampak tisto najbližjo. In pridemo do te najbližje postaje, vidimo, da je to neka majhna postajica, na kateri vlaki sploh ne ustavljajo, in tunel, tale, ki ga vidite tule, vse ni dolg, 137 metrov, ampak nismo vedeli kaj. K sreči pride en možakar in reče, ja, lahko greste skozi tunel, še 2 kilometre do tja. Jaz še vedno nisem verjel, da je 2 kilometra, ne, ker sem imel v glavi tisti kilometer in pol. In da gremo lahko skozi tunel, zato ker zdaj itak ne bo vlaka. No, gremo mi skozi tunel in pridemo na drugo stran in hodimo. In ko smo že skoraj na postaji, prisopiha tudi tale vlak skozi isti tunel, kakšnih 20 minut za nami. Tule je posnetek tega našega hotela na teh skoraj 2300 metrih. Vreme krasno. Po noči sicer hladno, čez dan pa taka prijetna, topla svežina, skratka božansko. No in zdaj tule bi moral prisopihati ta vlak. In potem pride pravi vlak. In tale pravi vlak, ki in mi smo bili edini potniki v prvem razredu. Vsi drugi gredo v drugi razred, ker je bistveno cenejši. Tole je naša pot do železniške postaje, mimo tega lepega jezera, ki je pa na drugi strani zelo onesnaženo. No in od tu smo potem šli na tretjo točko našega ogleda, to je bil pa Narodni park Bandipur. Tole, kar vidite tule z rdečimi črkami napisano, tole je napis iz avtobusa, s katerim smo šli mi na safari. In kot vidite, welcome, please keep silence during safari, don't throw plastic and other waste material during safari, don't carry food items, don't use flashlight during photography, don't get excited when you see the animal. No, zato ni bilo treba skrbeti, zato ker živali v glavnem nismo videli. In to pove zadnja vrstica, ne? Sightseeing depends on your luck. We didn't have any.
Se pravi, šli smo na ta safari sredi popodneva in sredi popodneva videti, kakšne živali v temle parku, je precej utopično. Ampak ponujejo pa vse eno, zato ker denar ne smrdi. Bistveno več živali smo videli, ko smo se peljali v Uti, ker smo morali tudi prečkati ta park in torej skozi ta park vodi glavna cesta. Ta glavna cesta je po noči zdaj zaprta, zato ker je bilo preveč povoženih živali in ker je bil naš šofer zelo počasen, me je kar malo skrbelo, da bomo prepozni. Po drugi strani je bilo pa dobro, da smo bili pozni, ker smo med vožnjo skozi park videli več živali, kot pa potem na safariju. O tem našem šoferju, taksistu, moram povedati še nekaj. Pripeljamo se mi že skoraj do meje obeh držav, torej tu ta Uti je v sosednji državi Tamil Nadu. Meja je resna stvar, tam je moral taksist iti ven, potegniti vse svoje dokumente, podpisati, da bo vozil v skladu s pravili sosednje države, no nam k sreči ni bilo treba. Ampak potem se peljamo in kar naenkrat je razcep in piše Uti 100 km, Uti 150 km. In naš šofer zavije v desno, tam, kjer je 150 km, ker tista krajša je preveč strma. Ampak tudi tista daljša mu je bila prestrma, zato ker na vsakem ovinku sva stajem pritiskala na plin, pa iskala ročico za prestave, zato ker naš šofer ni vedel, kot mestni šofer iz Bangalorja, da kadar greš na ukreber in ko ti motor sporoča, da težko zmore, daš v nižjo prestavo in je poskušal v višji prestavi peljati vse klance. Na najhujši klanec je bil potem pred hotelom, ker smo že želeli zapustiti avto, da bo vendarle uspel pripeljati na tisto parkirišče. Skratka, namesto, da bi prišli na naš cilj tam nekje v zgodnih večernih urah, je bila že zelo pozna noč. Maša ni hotela slišati o tem, da bi šla na kakšno potovanje po Indiji, zato ker se je treba tako veliko voziti. In po tej izkušnji smo bili prepričani, da je to res nemogoče kamorkoli priti. Googlovo izračunavanje razdalj se sploh ni obneslo, ne? Vse je bilo za 50% več, kot je Google povedal, ampak 49% od tega je bilo na račun našega šoferja. Kot sva ugotovila potem z Julijo, ko sva se peljala z našim mladim posvojenim šoferjem. Dobro, gremo naprej, da pridemo enkrat mogoče še danes do konca. Tole je torej cesta skozi Narodni park in tule imate en znak, da je to območje tigra in česa vsega se nasme. No parking, piknik, foto, littering. Ampak to je treba brati tako. Ne parkirajte. Če pa že parkirate, ne imeti, lepo prosim, ne imeti piknika. Dobro, no, če že morate imeti piknik, ne fotografirati. No, če že morate fotografirati, dajte vsaj smetitene. Pa tudi tega se ne držijo, kot lahko vidite tule desno od znaka. Ampak to pač tam tako je in tudi pri nas ni bistveno drugače. Bistvena razlika je v tem, njih je veliko več. Zato se tudi pri smeteh to pozna. Ko smo se spuščali z tega kraja Uti proti parku, smo šli skozi tale krasen evkaliptusov gozd, kjer se vsi ustavljajo in fotografirajo. In seveda tudi naj dva sopotnika, ki smo morali to narediti, da se ustavljajo, da se zabeležiti na takle način. In potem pridemo v Majsor. Že tale hotel v Utiju je bil luksuzen in ga je izbral zetov oče. Mislim, da tudi plačal in poskrbel za nas v tem smislu. In je tudi ustrajal, da gremo v tale hotel. Ker je zunaj sezone, so bile cene nekoliko nižje in res se je splačalo, zato ker v Majsor, nekdanje središče kraljestva z enakim imenom, greš za to, da si ogledaš Majsorsko palačo. In ena od teh palač je tale hotel. Torej, ta palača je bila zgrajena za bivanje indijskega podkralja. Zadnji indijski podkralj je bil stric od danes umrlega Filipa, torej Lord Mountbatten. No, ampak tole je bilo zgrajeno prej, v 20-ih letih, torej točno pred 100 leti in tole se imenuje Lalita Mahal.
poznate Taj Mahal, Mahal pomeni palača, torej Lalita, palača Lalita, zgrajena za indijskega podkralja. In res smo se počutili kraljevsko, taka krasna zgradba, tudi notranjost prelepa, mogoče dvoriščna stran malo zanemarjena, predvsem pa tale parkovni del, ki spominja na te francoske parke in jaz sem si kar predstavljal tole os naravnost proti središču Bangalorja, kjer je ta prava kraljevska palača, ki sem vam jo pokazal že prej. Skratka, mesto z dvema palačama. Tole je notranjost tiste prave kraljeve palače, dvorišče, potem je tule desno en detalj te nosilnice, ki je uporabljena ob svečanostih za to, da okrog prenašajo kralja. Imajo pa tudi katedralo, ki spominja nekoliko na Kelnsko, je menda cerkev z najvišjim stolpom v Aziji, oziroma ena od, z enim od najvišjih stolpov v Aziji. In na drugi strani svetišče, hindujsko svetišče, na Gričevju Chamundi, ki ga je dal tudi na začetku 19. stoletja eden od te kraljevske rodbine vodejarjev popraviti oziroma rekonstruirati. Vodejarji, kot sem dejal, zelo bogata kraljevska družina, ki je tudi zelo veliko vlagala v infrastrukturo in en tak infrastrukturni projekt, zdaj, palači seveda nista infrastrukturna projekta, ampak je to nekaj, s čimer pokažeš svoje bogatstvo, kaj si lahko privoščiš. Tole je pa jez, tisti zid tam zadaj je eden od ogromnih jez na reki Kaveri in pod jezom so dali zgraditi te vrtove, v katerih imajo tudi koncerte, vodne koncerte, kot jim rečejo, in vse je v znamenju vode. Torej, obilje vode, voda kot element življenja. Seveda, vodič, ki nas je tule vodil, ni znal niti besede angleško, je pa ponavljal angleške besede naučene, če si ga pa karkoli vprašal, pa ni znal nič odgovoriti. No, nisem pa izbral obiska tele palače sultana Tipuja, ker za sultana Tipuja pa nekako nisem še vedel in k sreči je bil naš šofer, kljub temu, da je bil zelo počasen, je bil pa musliman po veri in za muslimane je Tipu, ker je bil pač musliman, zadnji junak, ki je branil Indijo pred britanskimi zavojevalci in seveda nas je peljal tule v njegovo letno palačo, ki je vse iz tikovega lesa, zelo krasno izrezljana, okrašena in na njegov mavzolej, tam, kjer je pokopan on ter njegova starša. Tako da, tule desno je portret tega sultana Tipuja in tule levo je en prizor iz te njegove letne rezidence. Tule na desni je ta mavzolej. Last Tipu Sultan battlefield 1799, the Tipu Sultan this kill. This painting 220 years old painting, no repainting. Torej, pri temle vodiču je bilo nekaj podobnega, ne? How to squeeze money out of tourists. Nič ni vprašal, ne? Kar peljal nas je noter, nič se nismo pogajali, ampak potem je pa pokazal roko, da hoče denar. Mi dva z Julijo sva mu plačala. Potem za nama je si prišel ogledati tole stvar še taj, njemu sem pa rekel, ne, ni treba, sva mu že mi dva plačala, smo v skupini. In potem nas je zelo grdo gledal, ko smo odhajali. In smo pri četrtem delu. Mogoče pridemo do konca. Četrti del, pa mi dva, najin šofer in gremo od templja do templja, vmes pa še kam. Še kam je recimo, ker je bila pot do prvega templja predolga, oziroma do prvih teh arheoloških ostalin predolga, smo morali nekje vmes prenočevati. Računal sem, da bo hitrost potovanja taka kot z našim taksistom na prejšnjem izletu. Ampak potem sem ugotovil, da je tale šofer bistveno hitrejši in bi se dalo priti tudi do tiste točke, ki sem si jo jaz zabodal na Google Earth. Bi pa bilo škoda izpustiti tole točko, ker tale trdnjava na tem ogromnem batolitu ali nekaj podobnega je res veličastna in bili smo eni od redkih gostov, ki se pospnejo sem gor. In se mi zdi, da ravno tule je bil tak primer, da nam
tujim turistom ni bilo treba plačati desetkrat večje cene kot domačinom. Se pravi, smo šli lahko po ceni semle gor. Krasen razgled je na mesto in ti ogromni balvani so tudi zelo veličastni. Se pravi, ko se uspenjaš navzgor in vidiš te ogromne balvane, je to nekaj veličastnega. No, potem smo pa prišli do te prve točke, ki sem jo jaz izbral. To je Hampi, seveda UNESCO-va zaščitena dediščina, svetišča iz tega kraljestva Vijayanagara. In to je tista prestolnica, ki sem jo omenjal že prej, ki je bila eno od največjih mest tedanjega časa, torej 500 tisoč prebivalcev naj bi živelo tule, kar je neverjetno in si danes težko predstavljamo. Je pa imelo mesto, kot lahko vidite na tem izseku iz zemljevida, zaščiteno lego, okrog in okrog hribovje, na drugi strani reka. Ampak ne glede na to, dekanski sultanati so uspeli premagati njihovo vojsko in zgodilo se je, kar se je zgodilo. Zdaj pa si poslušajmo za... Stanko! Slika! Slike ni! Stanko! Ja. To ne gre skupaj, ta glasba in... Zdaj pa vas vabim, da prisluhnete petju mojega zeta. Južna Indija pozna klasično karnatsko glasbo. To ni neka etno glasba, ampak je tako kot pri nas klasična glasba. Tako kot imamo v Evropi Mozarta, Beethovena in druge klasike ter njihovo glasbo, tako imajo v Indiji svojo klasično glasbo. Prisluhnimo. Shri Maha Ganapatyam Manasa Smarami Maha Ganapatyam Manasa Smarami Vasishtha Vamadeva Divandita Maha Ganapatyam Mahadeva Sutam Guru Guhanu Mahadeva Sutam Guru Guhanudam Marakoti Prakasham Shantam Mahadeva Sutam Guru Guhanudam Marakoti Prakasham Shantam Mahakavya Natakadi Priyam Sarirga Mahakavya Natakadi Priyam Mushika Vahana Modaka Priyam Mahakavya Natakadi Priyam Mushika Vahana Modaka Priyam Appamagamari Sarisani Sapamagama Padani Sarigamamari Sarisani Vamasani Vamagamani Pamari Gamarisa Irisasani Pamarisani Sarigamaha Ganapatyam Manasa Smarami Vasishta Vamadeva Divandita Maha Ganapatyam Na najinem daljšem izletu sva si uspela pogledati kar številna svetišča in to od tistih iz davnih časov pa do nekoliko novejših. Poleg tega pa trdnjave, skrite tako kot tale, med velikimi balvani, po katerih te vodi pot tja do vrha. In na tem posnetku vidimo, kako se je najin šofer povzpel na enega od razglednih stolpov te trdnjave. Seveda Evropejci zaradi svoje poti vzbujamo pozornost in dostikrat se zgodi, da te povabijo domačini, da se fotografiraš z njimi. Včasih pa pristopijo k tebi, ker si mislijo, da bi se ti rad fotografiral z njimi, kot je primer pri temle možakarju, s katerim sva skupaj na fotografiji. Zanimivo recimo je pa tudi to, da ko sem fotografiral tole žensko z dvema otrokoma, je na vsak način želela videti, kakšen je posnetek. Jaz nisem čisto razumel, kaj želi, potem je pa tale deklica s prstom malo podrsala po telefonu,
pogledala posnetek, ga pokazala mami in mama je odobravajoče prikimala, da gre lahko posnetek z menoj. Vodni zadrževalnik Takalale sodi v sklop hidroelektrarn pri Slapovih Džog. Te hidroelektrarne proizvedejo kar 2/5 vse električne energije pridobljene iz vodnih virov v Karnataki. Večje jezero ima velika nihanja vode, tole je pa prelivno in zaradi tega ni nihanj vode in je zaradi tega tudi videti zelo privlačno. Jaz tebe vozim. Ja, do mene voziš. Do zdaj nisem vedla. A? Do zdaj nisem vedla. Ja, v Indiji sva, Julija. Se mi se daš ti svoje. Udej. Po ogledu slapov in po kopanju v čisti jezerski vodi sva si na drugem delu poti ogledala še cel kup različnih spomenikov arhitekturne zakladnice indijske kulture. Tule je recimo en tak primer lepe kiparske upodobitve njihove svete živali, pa nekaj detajlov, ki jih lahko vidimo na templjih, ki kot čipke obdajajo celotno gradbeno strukturo teh veličastnih spomenikov. Na koncu je bila na vrsti še trdnjava, taka zvezdaste oblike kot recimo tloris starega mestnega jedra Palmanove. In res je tale načrt bil narejen po vzorih renesančnih trdnjav v Evropi. Inženirji, ki so načrtovali to trdnjavo, so bili pa iz Francije. Kot sem že povedal, so bili Francozi zavezniki sultana Tipuja. In ko gledaš to trdnjavo od zgoraj oziroma ko si v njej, ne vidiš te zvezdaste oblike, kot se vidi na posnetkih. Zato sem dodal tule tudi en posnetek spleta, ki prikazuje, kako izgleda trdnjava v tlorisu. Tipu, če ponovim, je bil zadnji, ki se je boril z britanskimi zavojevalci in je bil ubit tik pred iztekom 18. stoletja in v tem 18. stoletju je bila ta trdnjava tudi zgrajena. Tudi mama mojega zeta je glasbenica, igra pa na zanimiv instrument vina. Vsi smo že slišali za sitar, vina je do neke mere podoben instrument. Pristupnimo zdaj, kako zveni karnatska glasba v izvedbi Heme Ranganata. Thank you.
Za konec pa od klasične karnatske glasbe k slovenski narodni. Poslušajmo še zaključni glasbeni vložek.
Takole. Zet poje že po slovensko, govori še ne, ampak upamo, da bo tudi to počasi začel. S tem je naša predstavitev pri koncu. Hvala vsem, ki ste zdržali do konca in vsem, ki ste opozarjali na tehnične težave, ki so se zgodile. In zgolj zaradi teh tehničnih težav je ta stvar trajala tako dolgo. Torej, če imate zdaj kakšna vprašanja, če bi se radi še malo podružili, izvolite. Če ste utrujeni, se mirno izklopite. Nekateri so se že, drugi se še boste. Tako, jaz sem s tem zaključil. Hvala, lahko noč. Lahko noč, hvala. Lep pozdrav, živjo. Hvala, lahko noč. Lahko noč. Čau. Hvala in lahko noč. Lahko noč. Lahko noč, hvala, super. Živjo. Lahko noč. Lahko noč vsem. Geo noč. Geo noč, tako je. Ne smemo pozabiti. Smaira mi vasishtavam deva devam vidamagna patim.